No, tako, pozdravljeni še enkrat. Takole, danes bomo govorili o ščitnici in zdaj gremo kar na predstavitev. V glavnem, ščitnica v našem telesu ve. Tudi če mi želimo naša čustva potlačiti, naša ščitnica nam bo vedno povedala, kje imamo težavo. Zdaj pa, kako veste, da imate lahko težave s ščitnico, je dejansko ali pa ščitna. S čakro, čakro, ki je tukaj na ščitnici, dejansko po tem občutku dušenja, občutku cmoka, nikakor se ne morete odkašljati, nikakor ne morete govoriti in nikakor ne gre ta vaš glas preko grlene čakre ven, ampak enostavno vas nekaj stiska. No, in to, kar vas stiska, verjemite mi, to so vaša čustva. Tako da vaša čustva se želijo izraziti, in tisto, kar nas v življenju najbolj duši, je strah, drugo je pa jeza. No, in tako bomo zdaj najprej pogledali čustva, ki nas dajejo, potem pa gremo še tehnično pogledati ščitnico, kaj lahko naredimo. Predvsem je pa pomembno, da razumemo, da naše telo je celostno. Tako da eno je, da ga nahranimo zdravo hrano, druga zadeva pa, da vseeno pokukamo v svoj čustveni svet, pa si priznamo kakšno čustvo, ki mogoče se trudimo že leta in leta, da je potlačeno. Se pravi, neizražena čustva povzročajo, da se naseli jeza in razočaranje. No, in predvsem jeza. Jeza je ognjena energija, ki suši vodo. Zdaj pa, kaj se zgodi, ker se voda v našem telesu posuši? Potem se pa obračajo dame name pa rečejo: jaz imam suho kožo, ne vem, kaj naj naredim s kožo. Ja, ne vem, kaj boš naredila s kožo, ker dejstvo je, da se je treba začeti ukvarjati z jezo, ker ta jeza, potlačena jeza, ta suši vodo. In voda, ki bi se mogla izjokati, ki bi mogla ven iti, lahko tudi preko govora, zdaj tukaj ne govorimo o bruhanju, ampak ne, ker tudi ko dihamo se, ali že samo z dihanjem, pride do neke vode, izgubljamo, ampak in takrat, ko požiramo čustva, ne dihamo. Enostavno ne dihamo. V glavnem, in to vodo posušimo z ognjem, s potlačeno jezo, in bolj ko ta ogenj v nas raste, večje težave imamo seveda tudi z jetri, bolj nas jeza suši in bolj ko se suši sluznica, bolj se suši tudi ščitnična energija. In posledično v bistvu sebe zadušimo. Se pravi, s tem, ko se ne izražamo, ne koristimo nikomur, predvsem pa sebne. No in zdaj vse tiste dame, ki smo bile vzgojene na sistem pridna punčka in nisi dovolj pridna punčka, in zdaj, kako veste, da ste bile vzgojene na ta sistem pridne punčke? Pomislite, če ste vsaj enkrat v mladosti slišali, nisi dovolj pridna. Nisi, ne vem, nisi dovolj. Kar pomislite, nisi dovolj pridna. Dajte mi povedati, v klepetalnik me dobro slišite, zato ker jaz nimam občutka, a moj snemalnik dober deluje, ker tukaj mi opozarja, da moram zvišati volumen mojega govora. Dajte mi povedati, me dobro slišite, zaradi tega, da vidim, da moram kakšno stvar spremeniti. V klepetalnik, v chat mi prosim napište, zato ker tam noter bom najboljš vedela, se slišite. Čakajte, jaz mislim, da se dobro sliši. Tako. Da vidim, dobro, krasno, Silva, hvala, odlično. No, zdaj pa gremo naprej. Takole, se pravi, moramo razumeti, da tisto, a ne ta naša čustva, ki se želijo izraziti, hočejo ven. Sistem pridne punčke. Pomislite, kolikrat, če ste slišali, moraš biti pridna, ali pa ti, nisi bila dovolj pridna, pomeni, da imaš verjetno v svoji podzavesti program: moram biti pridna punčka, in pridna punčka je pač tiho in je, a ne, molč, pa delej, pa bo zadovoljna, da je tako, kot je.
In to imamo vsi v programu, vsi, vse naša generacija, ne, v programu. In zanimiv podatek je, da zaščitnico obolevajo predvsem ženske, se pravi, skoraj ni moških, ki obolevajo za problemov s ščitnico. In je tako, halo, kot da jo moški nimajo. Moški imajo ravno tako ščitnico, ampak za moške je bilo normalno, da so se izražali, ženske pa pač bilo normalno, a ne, to je tradicija, da je potlačila čustva in da se ni izražala. Tako da gre se za to, da začnemo izražati svoja čustva. In vedno, ko izrazim svoje mnenje, se v meni povečuje občutek zadovoljstva, sreče in notranje moči. Ja, zdaj pa vsakeč, ko izrazim svoje mnenje, če ga sprotno izražam, kaj se zgodi, se nalaga, nalaga, nalaga in ko pride do vrha, eksplodiram. In to se vam lahko dogaja vsakih 14 dni ob vsaki luni. Ko je mlaj, eksplodirate, ko je polna luna, eksplodirate in to pa logično, da rečejo, pa kaj ti je, spet te luna daje. Ne, ne gre se za luno, gre se za to, da ne izražaš sprot svojih čustev in potem logično vsake toliko časa eksplodiraš. Zato je to pomembno, da razumemo, kje mi smo s svojimi čustvi. Kaj občutim? Kaj je moje, zdaj, če ne znate sami pogruntati pri sebi, ne, ker je sebi znamo odlično lagati, lahko pogledate recimo svoje starše. In zdaj, če je, lahko imate očeta v moški energiji, lahko imate mamo v moški energiji, ampak pogledate tisto osebo, tistega starša, ki je v ženski energiji. Se pravi, če pri vaši hiši mama nosi hlače, pomeni, da je mama v moški energiji in pogledate potem očeta, ker verjetno je potem oče v ženski energiji in se vprašate, kako moj oče izraža čustva, kako moja mama izraža čustva. In po vsej verjetnosti, zdaj, če starša še nista nič naredila na sebi, imate tukaj kakšno stvar za narediti. No, v glavnem, to delamo v moji šoli, gremo po vrst, po koreninah družinskega debla in tako naprej. V vsakem primeru, slej ko prej, če imate težave, bi bilo čas, da se poglobite tudi v čustveni del. No, in ena stvar, kar se moramo zavedati. V življenju ena stvar ni proti toku. Vse tisto, ko moramo se truditi in delati na tem in delati na odnosih, in je treba mogoče samo dvigant vesla pa reči, dovolj, ne morem. Zdaj pa pomislite, ne zdaj pa reči, joj, to je pri meni v službi, ne morem reči, ne grem se več. Pač, ne? Vedno imamo izbire. Vedno imamo izbire. Ker mi, če hočemo iti proti toku, gremo proti sebi in če gremo proti sebi, na dolgi rok bomo tako ali tako zboleli in kdo ima takrat koristi od nas, ko smo bolni? Pač verjetno nihče. In kar pomislite, če v službi pustiš dušo, ko zboliš, te takole nadomestijo. In je to tako. Se pravi, se vsi učimo najprej poskrb za sebe, potem pa za vse ostale. Ne, ta sistem reševanja, ko greste na avion, ko so varnostna opozorila, vedno stevardesa, stevard na začetku, natakni sebi masko in potem pomagaj drugim. No, zdaj pa pojmo na tehničen del naših hormonov. Se pravi, v telesu imamo preko 400 vrst hormonov, to je brezžični komunikacijski sistem našega telesa in ščitnica je direktno povezana z izražanjem. Dobro, s preteklimi življenji, tudi s posilstvi, z tegnenim grlom, z samomori. To so zapisi, ki so tukaj čez, ampak kakorkoli, tehnično bomo zdaj pogledali, kako v bistvu poskrbimo za ščitnico in moramo razumeti, da v osnovi hormonski centri delujejo v paru. Se pravi, če želim tole izražanje ščitnice, ne, na predelu grla izboljšati, se moram poglobiti v ta center, ki je vzporedno oziroma v paru dela z ščitnico in to je nadledvična žleza. Nadledvične žleze so pa povezane s tem, zmorem, zaupam v tok življenja in nadledvične žleze proizvajajo stresni hormon kortizol. Se pravi, to dvoje je direktno med sabo povezan.
Hkrati je pa povezan s tem centrom na sredini, ki je povezan, se pravi, Prižalc. Prižalc je tukaj noter, je center, hormonski center, takoj za prsnico, povezan pa s srčno čakro. In srčna čakra je pa povezana z ljubeznijo. In zato, ker se imam rada, zato izražam svoja čustva, zato, ker se imam rada, govorim o tem, kar čutim. Zato, ker se imam rada, sem avtentična, sem to, kar sem. Pač, sem samo človek. Tako da v glavnem te trije so povezani, se pravi, bolj kot sama sebe spoštujem in ker se spoštujem, tudi upam nekomu, ki mogoče želi biti avtoriteta ali pa je avtoriteta v mojem življenju, da postavi meje, se pravi, od staršev do nadrejenih in ne nazadnje partner. Partner ne bi bil partnerski odnos, ne pa nadrejeni in podrejeni. Partnerski odnos. In tukaj noter, tipična slovenska ženska, se ima še ogromno za naučiti, ker dejstvo je, da je ogromno, ogromno žensk pač potrebuje zdravila za delovanje ščitnice. Prav zanimivo je, da te centri, sploh recimo Prižalca, ne, Prižalc je takoj za srčno čakro, se pravi na prsnici, se lahko z leti, če ste kronično žalostni, se začne zmanjševati. In to je pa inkubator imunskega sistema. In pol ni čudno, da v bistvu lahko v takem telesu se razbohotijo bolezni. Hkrati pa kdor ne izraža, ne, ščitnica, je pa poleg hipofize, to je pa center v možganih, center, ki deluje na presnovo, ki deluje na presnovne procese v telesu. Se pravi, nujno potrebujemo delovanje, pač ravnovesje teh naših hormonskih centrov. Zdaj pa preden grem točno nad ščitnico, želim razložiti mečken strupe, ker problem je prav pri ščitnici, da strupi delujejo na delovanje ščitnice. Recimo, če gledamo samo sevanje, računalnik, avtomatično grlo je na udaru. Sevanje, bolj kot ste izpostavljeni sevanju, bolj ste na udaru. Tukaj, lejte, čistko. Za vse tiste, ki veste, da imate težave s ščitnico in da imate težave s sevanjem, dajte si v roke vzeti, čakajte, kje jo imam jaz, sem vam tle, nekje blizu, to matrico izvorne kode, jo dobite pri meni na spletni strani, ker vam bo tako zelo pomagala pri tem, da boste lažje zaščitili sevanje. Ali pa se obrnete na Silvo in vam bo ona prodala Orgonit. Ker dejstvo je, da te zadeve so potrebne. Ne? Jaz imam recimo, če gledam, imam Orgonit tukaj, ja, normalno, da ga imam takoj pri računalniku, enega takega mečkenega, in dejansko to je zaščita proti sevanju. Jaz sem opremljena s temi zadevami, ker enostavno, ja, normalno, da imam ploščico, pri sebi jo imam. Ker dejansko to so zadeve, ki delujejo na to, da se dejansko dobro počutimo, da zaščitimo telo, da zaščitimo tudi svoje hormone. Pol naslednja zadeva, kakšno vodo pijemo in predvsem, recimo tukaj spet raziskava v nemških rekah, so v povprečju namerili 2 mikrograma ženskih hormonov na liter vode. Že 0,5 mikrograma na liter je dovolj, da ribe spremenijo spol. V nekaterih rekah plava tako samo še 30% samcev in 70% samic. Kako to, da lahko pridejo hormoni v vode? V vode, kako? Ja, ogromno žensk je hormonske tablete in vsakič, ko grejo lulat, čistilne naprave ne odstranijo stran pač hormonov. In to pomeni, da dejansko hormoni vplivajo na cel ekosistem. Druga zadeva, kakšna čistila uporabljamo, recimo umetna čistila, ki so za razkuževanje, vsebujejo snov triklosan. Triklosan je snov, ki že kapljica na olimpijski bazen dejansko poškoduje genski zapis, zmanjša plodnost in povzroča poškodbe zarodka. Pomislite, kapljica na olimpijski bazen. In dejansko deluje jetra, ledvica, pljuča,
Imunski sistem se oslabi, možganske krvavitve, težave s srcem. In to so dejstva, mi to uporabljamo. Zato je čas, da začnemo uporabljati čim bolj naravne zadeve. In seveda spet tukaj, spet iz Nemčije, raziskava za hrano, ki je kupljena v trgovinah. Poglejte, raziskava je stara 20 let in verjemite mi, da po 20 letih se stanje ni izboljšalo, ampak je kvečjem slabše. Če pogledamo brokoli, ima noter magnezija kar za 55% manj. No in ena stvar, recimo po večini, če kupujemo recimo brokoli v trgovini, jaz ga kuham vedno v močno slani vodi, ne na pari. Pa boste rekli, ja ne, pa brokoli se kuha na pari, da se ne izgubijo B vitamini. Ja, ampak če ga na pari kuhate, boste pokasirali tudi vse pesticide, herbicide, pač z vsem, kar je prešpricam. A ne, in vse s soljo nekaj gre stran, tisto vodo zavržem, vedno jo zavržem. No, in zdaj, če pogledamo naprej, vse te skladišče, strupi, ki ne morejo iti iz telesa ven, ki jih zaužijemo, se nekam skladiščijo, se skladiščijo v mehka tkiva in poškodujejo delovanje našega hormonskega sistema. Se pravi, vplivajo na to, da naš hormonski sistem deluje slabše. Če pogledamo zdaj naprej, lejte, težke kovine, ki jih zaužijemo, se vežejo s cinkom, jodom, magnezijem, silicijem, selenom. Kaj bi zdaj jaz mogla vzeti ali pa pojesti, da bi živo srebro spravila iz telesa ven? Pa mogoče na prvo žogo rečete, pa se jaz živega srebra nimam. Če imaš srebrne plombice, 50% je živega srebra. In dejstvo je, da nekateri rečejo, zdaj pa jaz bom pa zdrava od zdaj naprej, ali pa moški bom zdrav, in gre naenkrat odstraniti vse plombice in jih nadomesti z belimi. Kaj se zgodi? To živo srebro ga ne morejo dovolj ven posrkati, se skladišči v mehka tkiva in potem imajo pa velike težave z zdravjem. Zato, če greste menjati plombice, obvezno takrat potrebujete cink, jod, magnezij, silicij, selen. No, kaj boste pa jedli? Kje vse to? Lejte, težko boste s hrano, zato vzemite takrat beta-guard. Beta-guard ali pa Pro Vitality Plus. Pač kombinacijo potrebujete točno vitaminov, ki jih vaše telo, oziroma mineralov, ki jih vaše telo potrebuje, da spravi težke kovine ven. Pa naprej aluminija. Ne bi rekel, pa sej jaz aluminija sploh nimam. Ja, ampak če uporabljamo sredstva proti potenju, noter je aluminij. Če uporabljate slučajno kakšno stvar, ki je v foliji, noter je aluminij. Pa mogoče rečete, da se je svinca ne morem dobiti nikjer. Mogoče pa poješ kakšne ribe. In ribe vsebujejo svinec, če nimajo posebnega postopka čiščenja težkih kovin. In spet veže se ta svinec, da gre ven iz telesa, silici pa kalcij. No, zdaj pa poglejmo, kje dobiš silicij? Silicij ga drugače dobiš ogromno v temnolistnati zelenjavi, se pravi por, brokoli, cvetača, zelje, tudi repa, kalcij, mlečni izdelki. Tako da v glavnem, seveda je zelo pomembno, da jemo zdravo hrano, ker zdaj, če naprej pogledamo, ne, imamo prav iz teh snovi, a ne, grem tle nazaj, ne? Silicij, kalcij, pa tako naprej. Ampak pomembno je, da naše telo proizvede glutation. Glutation je pa snov, ki nas razstrupi. To je v bistvu lastna snov, molekula, ki jo telo samo izdeluje. Se pravi, ni, da ti poješ glutation, ampak glutation je snov, ki jo telo izdeluje zato, da smo zdravi, da se lepo razstruplja. To je sistem samozdravljenja. In izdela se iz aminokislin. Glicin, glutamin, cistein. Selen, vitamin C. Pa smo spet tam. Kaj že moram jesti? Točno to, kakšne kombinacije jesti, sem pisala v knjigi, ko imajo moški hormoni žur, prav o teh aminokislinah. Ampak čisto, da vam preprosto, se pravi, čebula, por, česen, potem pa špargli,
Vsi oreščki, selen se nahaja v vseh oreščkih. Se pravi, gre se za raznoliko zdravo hrano, da jo uporabljamo vsak dan. Pojdimo malo bolj podrobno pogledati, kaj bi bilo pametno jesti, da se izdelajo, pač da izdelamo glutation. Se pravi, lejte, pršut, piščanec, puran, jajca, mleko. No in zdaj pojdimo na nekoga, ki je vegetarijanec, ki mogoče ne je nič od tega. Pa nič od tega, skuta, sir, jogurt, sirotka, mlečne beljakovine. Kaj se zgodi? Nekdo, ki ne dobi teh živalskega vira, tukaj ne govorim ali in govorim živalski in rastlinski viri. To pomeni, da nekdo, ki ne uživa ne pršuta, ne piščanca, ne purana, ne jajc, ne mleka in ne skute, sira, jogurta, niti sirotke, ne more izdelati glutationa, glutation je pa nujno potreben za samo razstrupljanje. In kdor tega pač ne uživa s hrano, ni druge, kot da vzame šejk, ker ima noter vseh 22 aminokislin in gre se za to, da mi telesu damo to, kar potrebuje. Zdaj pa pojmo naprej. Rastlinski viri imamo pa rdeča paprika, česen, čebula, brokoli, zelje, brstični ohrovt, ovs, tudi ta kodrolistnati ohrovt, pšenični kalčki, špargli, korenček. In selen se nahaja v čebuli, česnu, brokoliju, paradižniku, brazilski oreščki in na splošno v vseh oreščkih in naprej potrebujemo še za glutation. C-vitamin. C-vitamin pa vemo, da ga dobimo vsem, kar je zelenjava, sadje, pač povsod se nahaja C-vitamin. Dajmo zdaj mehem pogledati prehranska dopolnila. Nekdo, ki ima že kakršnekoli težave z zdravjem, sploh pa ščitnico, potrebuje šejk. In najbolj enostavno, ni treba vsako posebej dati, ampak šejk pa Pro-Vitality Plus. Samo to dvoje. In zdaj lahko vzame eno vrečkico Pro-Vitality-ja, ampak vam razložim zakaj. Zaradi tega, ker Pro-Vitality noter ima olja, ki odprejo celično membrano, poleg tega ima pa noter vse B vitamine, C vitamin, E vitamin, pa le železo, baker, selen, krom, jod, molibden. Recimo jod je nujno potreben ne samo za delovanje ščitnice. Zdaj pa nekdo reče, ampak jaz joda ne smem zaradi tega, ker imam težave s ščitnico. Ne, joda mečka na ramo, zaradi tega, da aktivira vse skupaj. Ker če smo čisto brez joda, nam enostavno ne pride do aktivacije, do povezave. Enostavno se ne zgodi kemični proces v telesu. No in zdaj sploh na dnevni bazi bi mogel uporabljati, sploh kdor ima težave z strupljenostjo telesa in ščitnico, česen, čebulnice, vseh vrst, se pravi česen, por, čebulo, drobnjak, pač vse, kar je, pač kar je teh čebulnic. No in zdaj, če pogledamo, zakaj je tako pomembno, pač sploh česen in čebulnice. Pod prvo, zaradi tega, ker je to zaščita pred infekcijskimi boleznimi. Se pravi, vsakršno vnetje in pogosto se telo, pač je vneto, vnetni procesi so v telesu. Zakaj do tega pride? Ker telo proizvaja preveliko količino aminokisline, homocistein se imenuje ta aminokislina, ampak te aminokisline se preveč proizvaja zaradi vnetja. In česen pač gasi vnetje. To je prva zadeva. Druga. Deluje na razstrupljanje, deluje proti sluzi v telesu, se pravi, kdor ima sluze na pljučih, kdor ima tle gor vse zabasan, kdor ima vnetje sinusov. Ta del česen je pač res zakon. Deluje proti bakterijam v črevesju, se pravi, slabe bakterije v črevesju, potem beli tok iz nožnice, se pravi, vedno, ko se neke glivice razbohotijo v našem telesu, česen pomaga. Česen se je pokazal, da je odličen tudi pri holesterolu, pri trigliceridih, dokazano odlično dviga imunski sistem, celo pri AIDS-u in odlično dviguje imunski sistem tudi takrat, ko so recimo pri COVID-u. To je moja lastna izkušnja,
na 3 ure, po 3 česne, pa 3 C vitamine. Moj COVID je trajal točno en dan, tako da nič od tega. Ne, da. No, in zakaj pač ljudje rečejo, jo, ja, jaz vsak dan jem česen, veš, jaz ful česna pojem. Ja, koliko je to ful? Ja, pač en strok. Ne vem, to ni tako velik, veste. Na dan, da bi res dobil velike količine tega česna, bi mogel vseeno glavco česna pojesti. In zakaj prehranska dopolnila? Zaradi tega, ker je posebna ovojnica in poveča stabilnost in absorpcijo alicina, v glavnem alicin. To je v bistvu že aktivna oblika česna, ki deluje kot naravni antibiotik. Vemo, da se alein mora pretvoriti v alicin, in šele alicin je tista snov, ki jo telo lahko posrka oziroma uporabi za zdravljenje. V glavnem, tudi garlik ne povzroča zadaha, zaradi tega, ker je s ciljno dostavo do črevesja. Tako da pri ščitnici je prva zadeva česen. Zdaj pa gremo naprej. Probiotiki, prebiotiki, vlaknine. Zakaj je tako pomembno to? Zaradi tega, ker mi, ko povečamo dobre bakterije v črevesju, se avtomatično poveča razstrupljanje. Tako da v tem primeru, kdo ima težave s ščitnico, ali pa na splošno, kdo ima težave s prekomerno težo, ali pa kdo ima težave z napihnjenostjo, slabimi vonjavami, izpušni plini, pa po domač povem. Predenje, kdo ima s tem težave, napenjanje, ne vzame acidofilus pa fiber. In fiber raziskave so pokazale, da dejansko, ker so vodotopne vlaknine, delujejo proti holesterolu, proti vnetjemu telesu, delujejo te vlaknine uravnavajo sladkor v krvi, in ker so notri tudi topne vlaknine, delujejo na to, da to poveča volumen blata v vašem črevesju, in to pomeni, da po črevesju tudi počisti nesnago. Hkrati je pa ta volumen, te vlaknine so potrebne kot hrana za dobre bakterije, in te dobre bakterije so pa tiste, ki razgradijo hrano na manjše delce, da jo telo lahko vsrka, in ko jo vsrkajo, lahko potem vaše telo uporabi. Hrana naj bo kot zdravilo, se pravi, hrana naj bo vaše zdravilo. Ne? Ampak kdor ima zabasano črevesje, mu nič ne pomaga dobro hrano, pa zdravo hrano jesti, ker je pač tako ali tako cel zabasan. No, zdaj imamo pa eno vprašanje. In je vprašanje, če imamo hudo obrabo v hrbtenici, protibolečinske tablete. Aha, kdor ima hudo obrabo v hrbtenici, kaj pa v tem primeru narediti? V tem primeru, a ne, spet smo pri vnetjih, se bomo mečkan vrnili. Seveda, kje se začne? Meni nič ne pomaga jesti, ne vem kako zdravo hrano. Ljudje rečejo, veš, grem na WC enkrat na teden, pa imam težave s hrbtenico. Ne, ne, ni problem v prebavi, jaz imam težave s hrbtenico. Ja, problem je v prebavi, zato ker iz prebave nič ne pride do hrbtenice. Gremo nazaj. Kdor ima hude težave v hrbtenici, acidofilus fiber, pa imamo pa česen proti vnetjem in obvezno omega-3 pa šejk. Jaz bi dala Provitality plus pa šejk pa še dodatno omega-3. Zaradi tega, ker je treba dodati aminokisline, gradnike novih. Pa če je treba to prožnost povečati, ne, v hrbtenici, treba je pa zajeziti tudi vnetje, se pravi, v vsakem primeru ta kombinacija. In seveda, zdaj, kar se tiče hude bolečine v hrbtenici, mogoče bi bilo pametno začeti rahle aerobične vaje delati. Jaz priporočam vsekakor tibetanske vaje, ker so enostavne, ker jih lahko vsak dela. In ker jih v bistvu lahko delaš doma, ni treba nikamor hoditi, in v bistvu se s tem pač tvoje telo ne obremenjuje. Ne? Tako da res priporočam, človek bi mogel res nekaj zase narediti. Ne? Zdaj, hude bolečine v hrbtenici, kaj ti še sporočajo? Sporočajo to, da mora biti mečkam preveč je naloženega na tvoj hrbet.
In da mogoče bi bilo čas, da kakšno stvar odložiš in da je kakšno mu rečeš, da se tega ne greš več, predvsem pa to gibljivost. A veste, koliko ljudi rečejo, jaz se počutim se popolnoma leseno. Ja, čakaj, da se razgibaj pola, ne? Začni nekaj delati, da se razgibaš. Zato so te aerobne vaje tako zelo pomembne. Je to joga ali so to tibetanske vaje, je to pozdrav soncu, ampak gre se za to, da se premigaš. Treba je premigati, fizično je treba premigati hrbtenico, ne, ker moramo razumeti, da je to zelo tehnično skupaj zložen. In hkrati pa poskrbeti za prožnost, prožnost tista, moramo razumeti, kako je hrbtenica narejena. Ne. Je kost, pa je vmes snov, ki je v bistvu kot nek amortizer. To razumete, kaj je to amortizera, ne? Se pravi blažilec. Ta blažilec vmes med hrbtenico je narejen iz želatinaste snovi, ki jo mi spodbudimo z omega-3, pa aminokislinami, pa česen mora biti, da zmanjšamo vnetja. To pomaga celo ta kombinacija, se pravi, če ponovim. Česen, omega, shake, pa še Pro-Vitality. Jaz bi dala še pol fiber, pa acidofilus, da se prebava zrihta. Pomaga celo pri ljudeh, ki imajo diskus hernijo. Se pravi, ki bi dejansko ali po operaciji ali pa celo pred operacijo, da se stanje začne izboljševati. No, zdaj smo pa pri stresnem hormonu. Stresni hormon, kortizol. A ne, kar to, kar imaš naložen na hrbet, kar te duši, kaj imaš, ne vem, nagrbančen na sebi, povzroča stres v našem telesu. Stresni hormon kortizol povzroča, da prednostno porablja vse vitamine in minerale, in to lahko občutimo kot glavobole, bolečine v hrbtenici, vidite, slabo spanje, povišan sladkor, razdražljive reakcije, vzkipljivost, potreba po pomirjevalih, uspavalih, povišan krvni tlak, hitrejše bitje srca, aritmija srca, krhke kosti, neredne menstruacije, neplodnost, nezmožnost hujšanja. Se pravi, če mi razumemo, da je zadaj stres, a ne, pa smo spet na začetku zgodbe, moram biti pridna punčka. Pri nas smo pa vsi tako srečen, sam, da smo na zunaj dobra, ne? Noter pa če za štirimi stenami kričimo, pa se ni važno, ne? No in stresni hormon, kortizol, porablja vitamin A, ki je za sluznico, za želodec, B, ki je za živce, C, ki je za odpornost, E, ki je za prekrvavitev. Potem flavonoide, ki delujejo na prožnost žil, čistijo vodni del našega telesa, kalcij za razstrupljanje, magnezij za bitje srca, za presnovo, selen za razstrupljanje, aminokisline, ki so potrebne tako ali tako za gradnjo hormonov in omega-3, če jo imamo premalo, se v telesu povečajo vnetja. Zdaj, tukaj imam sicer C-vitamin, ampak jaz bi predala, kdor je v stresu, naj vzame shake, pa Pro-Vitality Plus, bo veliko boljš naredil. No in zdaj poglejmo, zdaj zakaj sem dala tukaj C-vitamin? Zato, ker samo 20-minutni čustveni stres pokuri 300 mg C-vitamina. Zdaj pa pomislite, sveže odtrgana pomaranča ima 50 mg C-vitamina, se pravi, se razburite, morate pojesti 6 pomaranč. Ampak bo uspelo? Mal veliki, a veste. Pač C-vitamina imamo premalo, kakorkoli obračaš. No, in zdaj morate razumeti, kaj se zgodi s stresnim hormonom. Se proizvaja tukaj v nadledvičnih žlezah, adrenal glands. Aha, to se zdaj jaz učim angleščino, veste. Se pravi, o nadledvičnih žlezah. In nadledvične žleze so tako, kot ene kapice na vrh ledvic. No, in tele kapice, tukaj noter se pač proizvaja stresni hormon, in ogromno ljudi, ki imajo težave s stresnim hormonom, imajo potem tudi ledvične kamne, ker je zadaj potlačena jeza, ne? Pa še žolčne kamne za povrh. Vse te kamni so že jeza postala gosta, da nastane kamen. No in zdaj pa pojmo pogledati, kaj se pa pol zgodi. Kot smo prej rekli, nadledvični žlezi direktno vplivata na stanje ščitnice. Zdaj pa pojmo pogledati ščitnico, kaj se dogaja. Lena ščitnica
Prekomerna teža, nezmožnost hujšanja, mišična oslabelost, težave s kožo, utrujenost, slabost, slaba koncentracija, izguba spolne sle, izguba menstruacije, neplod, oziroma impotenca, se pravi, kaj se, erektilna disfunkcija je pravilno, bolečine v dojkah, razdraženost, hladne roke, noge, motnje v srčnem ritmu, nezdravi lasje, nohti in zobje. Se pravi, lena ščitnica je prav nasprotje od tele slike. Kdor ima težave s ščitnico, ima težave na splošno z zdravjem. No, zdaj pa pojmo pogledati, kako bomo ščitnico nahranili. Se pravi, potrebujemo jod, pa omega-3, pa komplet B vitamine, pa selen, pa bakar, pa mangan, pa cink, pa C vitamin, pa aminokislino tirozin. Nekaj iz tega se pač ščitnični hormon proizvaja in začnimo tukaj. Se pravi, tirozin, da spet dobimo jajca, mleko, skuta. Pa se spet nekdo mal praska, kar reče, pa se ne jem tega, se mandlje jem enkrat na teden, a raši, da se sploh ne spomnim na nje, kakšen avokado pojem vsakih 14 dni, po fižonu me napenja, sezamova semena, se jih imam v shrambi, se sploh na njih ne spomnim, bučna semena, se bi bilo res dobro to uživati. Pač, bodimo pošteni, ni to tako. Premalo tega uporabljamo in ker tega premalo uporabljamo in zdaj spet, če se ta aminokislina, ne, mi pojemo jajca in če imamo slabo pomankanje želodčnih prebavnih encimov, kaj se zgodi? Se sploh aminokislina iz jajc ne izloči in ne nastane tirozin. Ampak mi enostavno nas napenja in potem nekaj časa smrdi naše blato po amonijaku in vse to lepo pokakamo. Ščitnica postaja lačna. Se pravi, gre se za to, ja, ogromno zdrave hrane. Zdaj pa poglejmo, da če želimo izdelati ščitnični hormon, kje tukaj noter piše bela moka, beli špageti, beli makaroni? Nikjer. A veste zakaj? Zato, ker bela moka nima ne joda, ne omege, ne B vitamina, ne selena, ne bakra, ne mangana. Bela moka in vse, kar ima visok glikemični indeks, celo porablja vitamine, sploh skupine B za presnovo. Se pravi, vitamin B6, ki je ključen za presnovo, mi pojemo za kosilo pač tabele špageta, ne? Porabimo zaloge B vitamina zaradi tega, da se to sploh presnovi. A tukaj kje piše torta? Nikjer. A tukaj kje piše niti polnozrnat kruh? Glejte, tako pomembno je, da jemo čim več zdrave hrane. Hrana naj bo naše zdravilo. In zdaj seveda, kdor ima težave s tem, da enostavno tega, da ima že težave s ščitnico in lahko reče, bom poskusila najprej s hrano. Seveda, glejte, jaz sem za to, najprej s hrano lahko poskusiš. Čeprav jaz sama razmišljam zase, če je težava, vzameš prehransko dopolnilo, ješ zdravo hrano in zraven vzameš samo to kombinacijo. Proviteliti plus pa shake. Samo to. Vzameš zvečer pred spanjem, vzameš na mesto večerje. In je to to. In probajte en mesec, pa boste videli, kaj se bo začelo v vašem telesu dogajati. Pod prvo, več energije, pod prvo, ne boste zabuhli, zdaj pa zakaj zabuhli? Zato, ker ščitnica direktno deluje na to, na zastajanje vode v telesu. In tisti, ki ste celi napihnjeni, ki imate celulit, zadnjič je ena gospa rekla, da ima tako boleča stegna, da ima celo vnet celulit, ja, kje ima težavo? Ščitnica in limfa. Ker ščitnica direktno deluje na limfni sistem. Direktno. In pač povezan je s spolno čakro, pa moram biti pridna punčka, pa ugajati vsem okrog sebe, da bojo ja vsi srečni. A ne? Zadnji sem se toliko smejala. Jaz točno vem, kaj je bilo. Hčerka mi je rekla in dala sem ene hlače gor, ker vem, da jo spominjajo na eno njeno učiteljico, pa me pogleda pa je rekla, take hlače nos ženska, ki je nezadovoljna sama s seboj, hoče biti všeč moškim in
in se je pripravljena podrediti moškim. Jaz sem se tako smejala. Zdaj, seveda, če bi jaz imela te težave, bi bila užaljena, bi, se veste, v jok pa na drevo pa igrača s sabo. Tako sem se sam smejala, ampak se nekaj, vidiš, kako zanimivo, kakšno asociacijo je imela preko mojih hlač na eno učiteljico, ki je zanimiva. No, v glavnem. Ne? Ampak sem prav si zapisala, sem rekla, se, koliko žensk je takih, da želijo biti všečne, ampak po drugi strani pa sebe tako močno kritizira in je nezadovoljna s sabo in se je pripravljena podrediti za drobtinice ljubezni. Ja, pol lepo se skupaj duši in ima težave s ščitnico in še redi se in je nesrečna tako ali tako v svoji koži. Nekje bo treba začeti. In kje je najbolj enostavno začeti? Pri hrani in prehranskih dopolnilih, da dobiš novo energijo, da se postaviš v svojo moč, potem pa začneš delati korake, kot so gibanje, pa afirmacije, pa delati na sebe, pa vse ostalo, kar te vodi do tega, da si zmerom boljši. No, zdaj pa, če pogledamo tukaj naprej, še ščitnični hormon, seveda, ker vse to potrebujemo, aha, to sem že prej povedala, da dejansko zelo hitro oksidira in da potrebujemo vse te sestavine, se pravi jod, B vitamin, selen, baker, mangan, cink, C vitamin, pa aminokisline. Zdaj pa en tabu. Kaj govorijo? Kakšne svete dobijo ljudje, ki imajo težave s ščitnico? Dobijo priporočilo in nobenega zelja in nobenih križnic. In kaj se zgodi? Tukaj so protislovja, veste, in ta protislovja nas vodijo do tega, da enostavno tisto, kar bi nujno telo potrebovalo za razstrupljanje, tega ne uživamo, zato ker nas je neka avtoriteta prestrašila in dejansko, ker ne uživamo tega, strupi vstajajo v telesu. Križnice. Križnice, čeprav uradna medicina daje priporočila, nobenih križnic, nobenega zelja, kdor ima težave s ščitnico, je to velika zmota. Ta video bo javno objavljen in me prav mal briga, če bo nekdo rekel, da učim krivo vero, naj vam povem, da križnice, in to lahko preberete v knjigi Hrana, ki spreminja življenja, Anthony William je napisal to knjigo Medicinski medij. On prav o tem govori, da je to taka zmota in tako zavajanje. Tisti, ki imate težave s ščitnico, bi mogli jesti kuhano zelje, ne svežega, ampak kuhano zelje, kuhan brokoli, pripravljen dati kitajsko zelje, kar umake noter, pa cvetačo, pa zeljno juho iz rdečega zelja, pa čim več tega bi mogel uporabljati. Zdaj, tukaj ne govorimo, da poješ 5 kil ali pa 10 kil na teden, ampak vsakodnevno vseeno skodelico križnic. Zakaj? Ker križnice vsebujejo selen, silicij, še mnogo drugih zaščitnih snovi, predvsem pa snov sulforafan, ali se reče sulforafan, L mora biti le, sulforafan, to je pa žveplova spojina, ki deluje na razstrupljanje. Ključna pri razstrupljanju. In dejansko tukaj noter za ljudi, ki vejo, da ne bojo pojedli vsak dan eno skodelico pač kuhanih križnic, je tukaj Cruciferus plus in na dan vzamete eno tabletko. In vam povem, to je nekaj neverjetnega, ker ta tabletka Cruciferusa pa deluje na mehka tkiva in čisti strupe iz mehkih tkiv. Mehka tkiva, se pravi vse ščitnica, vse žleze z notranjim izločanjem, se pravi nadledvične žleze, hipofiza, epifiza, se pravi povsod, kjer so ti hormonski centri. Poleg tega mehka tkiva, pljuča, rodila, se pravi sem spada maternica, jajčniki, prostata, tudi pri moških, potem pa, pa prsa. Zdaj pomislimo, kje je največ raka, a ni prav rak na mehkih tkivih. In dejansko te križnice, ta snov v križnicah, sulforafan,
deluje ta žveplova spojina celo na to, da se dvigne imunski sistem proti raku. To je tako močna zadeva, in včasih pač so neka protislovja zadaj, in ljudje smo zmedeni, in sploh takrat, ko smo prestrašeni, vse vemo, kako izgleda, ko so bila cepljenja. Prestrašeni ljudje so se postavili v vrsto, pa so bili cepljeni. A ne? Pa vem danes, da mnogi se ne bi več postavili v vrsto. A ne? No, zdaj pa pojmo naprej, nasprotni hormon, tisti, ki vas, pa ne nasprotni, tisti hormon, ki vas dvigne, ki vas dejansko pozdravi, je pa hormon sreče, serotonin. Ta hormon se izdeluje iz aminokisline triptofan. Triptofan, zdaj to je toliko čudnih imen, ampak v glavnem, to so osnove, osnove zdravja. Triptofan se pa spet nahaja v beljakovinski hrani, se pravi ribe, mleko, temna čokolada, čim več 80% čokoladnih delcev, puranje meso, čebula, česen, oreški, arašidi. In kdor ima pomankanje te aminokisline triptofan, je depresiven, nerazpoložen in ima težave s ščitnico. Tako da to morate vedeti. Zdaj, seveda, jaz vam priporočam, da boste zdaj, če vidite, da imate že težave, pač vzemite šejk, zaradi tega, ker šejk ima noter, poleg aminokisline, triptofan, tudi vse ostale aminokisline. Prej smo govorili o, čakajte, bom šla nazaj, da vam še enkrat, glicinu, glutaminu, cisteinu, se pravi, vse te aminokisline so notri in iz teh aminokislin telo potem samo izdeluje vse tiste hormone, ki jih pač potrebuje imunski sistem in vse ostalo. Se pravi, naše telo ima modrost, da se samo pozdravi, samo sestavine mu moramo dati. No in zdaj, če pogledamo še en ključni hormon, ki pa aktivator, da dejansko se vse skupaj zgodi, da se začne telo obnavljati, in to je pa spalni hormon melatonin. In ta spalni hormon, kdor ne more spati, spet zvečer popije šejk, lahko ga zmeša s toplim mlekom, sploh zaradi tega, ker spet potrebuje aminokislino triptofan. No, tako da v glavnem, in če zvečer vzamete še omega-3, C-vitamin, kalcij, pa B-vitamin, se pravi, to je pa prvi Vitality Plus tik pred spanjem, pa šejk, dejansko se začnete obnavljati. Tako da ja, to je to, kar sem želela povedati. Danes tukaj imam pol še naprej slajde o omegi in tako naprej, ampak mogoče pustimo to temo za naslednjič, pa bom naslednjič govorila prav o dveh ključnih hormonih, ki sta povezana z lakoto, in to je hormon grelin in drug hormon leptin. To sta dva hormona, ki sta direktno povezana s hujšanjem in signalizirata v možgane, kdaj smo siti, kdaj nismo tako siti, kdaj je čas za razstrupljanje. V glavnem, o tem drugič. Dejansko zdaj, če ponovim vse skupaj, kar sem, ali pa povzamem, kar sem danes govorila o ščitnici, zdaj najbolj preprosto je razumeti, da naša ščitnica bo dobro delovala, ko dobi iz vsake kategorije prehranskih dopolnil majčken sestavin. Se pravi, potrebujemo dobro prebavo, potrebujemo žita, ki odprejo, oziroma olja iz kalčkov, ki odprejo celično membrano, in potrebujemo B vitamine, potrebujemo zaščitne snovi, potrebujemo gradnike in potrebujemo dobre maščobe. In najbolj enostaven način, da pač to dobimo, povzamemo Provitality Plus, shake, pa Acidophilus, pa mogoče še fiber. Tako da v glavnem, to je to, ja. Lejte, zdrava prehrana, vadba, gibanje, mnenje o sebi in seveda ljubezen in odpuščanje. In čudežne besede, ki vedno pomagajo, so: žal mi je, oprosti mi, hvala ti, rada te imam. In začnite pri sebi, veste, za začetek mogoče napišite ali pa rečete svojemu telesu: moje telo, žal mi je, da sem te tolikokrat zlorabljala, pa pozabila na tebe. Oprosti mi. Bolj bom skrbela za tebe, zato ker ti si edino vozilo moje duše v tem življenju. Hvala ti in rada te imam.
Začnite pri sebi in boste videli, ko začnete, to je ljubezen do sebe. Ne? Ko začneš sebi dajati ljubezen, pomeni, da ne spregledaš najbolj osnovne potrebe svojega telesa, in najbolj osnovna potreba našega telesa je, da spi. Boste rekli, ne voda. Ja, voda, hrana, ampak kdor ne spi, se ne obnavlja. Tako da ne na račun svojega spanja graditi karkoli, kar ni vredno, ker dejansko, kdor ne spi, se ne more obnavljati. Tako da poskrbite za sebe, poskrbite za svoje dobro počutje. In zdaj, očitno danes nimam niti enega slajda. Glejte, naj vas še povabim zdaj za konec. Jaz sem v četrtkih šolanja svoje skupine. V moji skupini ste lahko samo pod pogojem, da se pač včlanite v podjetje NeoLife. Postanete član podjetja, kupujete s popustom ta prehranska dopolnila. Zdaj, če gledamo, prehranska dopolnila so naravna, 100% naravna in seveda nekaj stanejo. In če se včlanite, imate takoj 25% popust za sebe in mogoče boste imeli dobro izkušnjo, ne mogoče. Imeli boste dobro izkušnjo in ko boste imeli dobro izkušnjo, boste avtomatično nekomu povedali naprej. In ta nekdo, ki mu boste povedali naprej, bo dejansko zadovoljen. In zdaj smo merili s tole matrico. Če date prehranska dopolnila na matrico izvorne kode, a veste, kaj se zgodi? Dejansko, če date na matrico, na to ploščico, ki jo dobite pri meni na spletni strani, postavite gor prehransko dopolnilo, se dejansko energijska vrednost, pa je že tako neverjetno, ker so to naravna prehranska dopolnila, za 100% poveča. Tako da je to v bistvu res neverjetno. Tako da, v glavnem, ja, veste, se je vse energija. Hrana je energija, naše pozitivne misli so energija, vse je energija. Se pravi, mi vemo, da s svojo mislijo že lahko samo s tem, ko blagoslovimo hrano, se dvigne energija hrani, se pravi tudi za 100%. Kaj to pomeni? Če mi, to je pa to, kar je bilo nekoč, ko smo molili, ne, pred obrokom. Če se samo za začetek zahvališ, da imaš obrok, se dvigne energijski potencial tej hrani. No, zdaj pa pojmo čisto na začetek te zgodbe in na splošno, na tipično slovensko žensko, ki je preobremenjena. Kaj se zgodi? Priteče iz službe, začne kuhati hitro, mogoče še slabe volje, ker noben pri hiši nič ne naredi, zameša vso slabo voljo v obrok in potem so vsi sigurno tečni. Tako da zato je tako pomembno začeti pri sebi. Delati drobne korake za svoje zadovoljstvo, in s tem, ko mi naredimo nek korak za svoje zadovoljstvo, avtomatično vplivamo na razpoloženje svoje družine. Tako da, ja, zdaj pa mislim, da sem vse povedala za nocoj. Tako da uživajte, če imate kakšno vprašanje ali pa kakšno idejo, o čem bi radi poslušali predavanje, mi povejte. Tako da v četrtkih smo potem na liniji z mojo skupino, v sredah imam pa šolo čiščenja podzavesti, delanje karmičnih zaključkov in tako naprej. In če koga še pokliče, vsekakor se lahko pridruži. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in ja, lahko noč. Dobro spite.